Metliška občina je pogodbo o pobratenju z italijanskimi Ronkami podpisala leta 1968. Tri leta kasneje je pobratenje sklenila z avstrijsko Vagno in pred 40 leti še s hrvaškim Ozljem. Pred 50 leti je bila to zelo smela ideja, ideja, ki je ljudi povezovala. Vemo, da so bili takrat drugi časi, da je bila Evropa, ideja o Evropi praktično v povojih. In glede na to, da smo pred 10 leti dobili častno zastavo Sveta Evrope ravno za pobratenje, je vidi, da je bilo to prepoznano tudi drugod, ne samo pri nas. Pobratene občine sodelujejo na področju kulture, gospodarstva in športa, najbolj izrazito pa je sodelovanje med mladimi. Saj občina organizira slikarski ekstempore, šole vodijo projekt dopisovanja učencev, od začetka živi tudi izmenjava otrok. Ta izmenjava otrok je bila za njih res nekaj posebnega. Smo se pripravljali kar nekaj mesecev. Vsako leto je potekalo pobratenje v eni izmed občin. Najpogostejši besedi na slovesnosti sta bili prijateljstvo in sodelovanje. Questo legame è importante perché crea una condivisione di culture, crea una condivisione di pace e di fratellanza tra le comunità. Sono 50 anni che portiamo avanti questa condivisione ed è giusto ed è importante che si porti avanti. Wunderbar, es ist wie ein Nachhause kommen nach langer Zeit. Durfte ja schon mehrmals da sein, seit vielen Jahren. Es ist einfach wunderbar, wenn man wieder herkommt. Noch dazu, wenn man einen Freundschaftspakt unterschreiben darf, der in die Zukunft geht. S čimer so se zavezali, da si bodo tudi v prihodnje prizadevali za medsebojno sodelovanje, izmenjavo izkušenj in dosežkov na vseh področjih družbenega življenja, ter da bodo negovali dragoceno prijateljstvo.